Cin, sončky, pojejo, lip je tam, požičný časky prinaša zimo, nás, hej, ale o vás, who cares? Za danes vam bom dala en video, ki je iz septembra, iz Vile Planinka, ko smo šla bone koristiti in je bilo ful lepo. In ja, danes je kao predan 12 dni božiča in taj to je upam, da bote uživali, ampak je staro, tak da, ja. Tako, prispela sva na Zgornjo Jezersko, tak da sva tukaj, 3 minute stran od hotela, oziroma Vile Planinka. In, poslušajte se to, se ostavila malo bolj naprej, ker sem bila prej v trenerki pa to, in sem se mogla preobleči, da sem se zdaj kaubojke preoblekla. Pretty sure, da sem jih herpes delala. Love that for me. Wow, what a good... Oj, oj. Ok, torej... Ne bomo lulat me ful tišči, ko sem mogla malo počakati. Glavnem, prišla sem v sobo, pač it's so nice. V najvišjem nadstropju sva. Sicer nimava pogled na največje gore, ki so na tiste strani, vam bom pol pokazala, ampak je vseeno ful, ful lepo. Zato, ker sva na najvišjem, teda pač nobeni nad nama, nobeno ne bo moto. Jutri gremo na sprehod, od glavnem. Pripravili se nama torej penino in pa sadje. Postelja je pač itak tale velika, tu imava TV, za sedet, pač diši ful ta soba. Tam je potem kopalnica, vam bom pol pokazala, ker je fan glih na veceo. Dobila sva tudi kao dobrodošli, da to bom moram pol prebrati. Dobrodošli doma, that's so cute, ovčke. Glavno ja, ful je nice, tu pa mislim, da je zdaj nekakaj garderoba, mislim, pol lahko gledala. Aha, tako pokažem vam še kopalnico. WC, te stojala in pa kopalnica, voila, ful fajn, ful veliki duš, za lase, jaz sem sicer svoje zraven, tako sem vam kazala, ampak imaš prav za lase, šamponi in potem tudi balzam, tudi ja, fancy. Ok, prvo, kaj sem naredila, sem se kar v poslo vlegla, ampak pač vedete tale kjutek razgled. Alo, posteljine tako dišijo. Zgledam ful zaspana. Jaz sem si že najdla svoj kopalni plašč. In sem se že oblekla v njega in opazujem razgled. In zdaj vam pojedla sadje in penino, ki sva jo dobila. Čudovito. Malo manj čudovita. Tako, jaz sem torej v plašču. Bom malo pogledala, kaj tu noter, kaj piše. Pa prebrala bo vse te, ko so nama priložili, ker malo pa enih cena, pa kakaj ideje. Penina, sadje. Wow. Ok. Torej, probala iti na veliko potka. Ja, ali ostane vekle. Ne, ali če je normalna potka, sem tu bila. Ja, pa kar spomna na danes. Mi dva sem zdaj hodila tak par sto, recimo 100 metrov, recimo 200, po napačni potki. No, to je prava potka. Tu se pa noter mečejo v vodo, po mojem. No, in tukaj sva prišla na, sploh ne vem, kaj bi temu rekla, izvir, ki gre tam vrlo mlako. Kaj je tisto, tisto jezero, a ne? Glavnem, tukaj je voda ful čista, ful mrzla, sem ja malo roke noter, ker je pa je to dobro za ušilje. O, glej, račko. Bebo. Sama je, piki, čo piti. Kaj ima domov? Ja, gdje ti bi rekel? Ljubite male. Tako, šla smo v gostilno, restauracijo Kočna. Čist zraven, v bistvu Vile Planinka. Jaz sem jedla navadno pico. Luka bo jedla s hranovkami. Tako da ja, bomo pol poročala. Pa bomo našli nekaj jurjan,
ne vem, nekaj ne je. So isto kot pizzerole. Je tudi ful cool, da to ima pa probala en dan. Ura je polnoč in tale herpes je postal herpes. Tako da ja, boli, peče, srbi. Srbi najbolj. Zdaj sem si malo bolj škordala kot prvega. Ja, da, za gospod drugi se ga dansko ne divi, ja. Dobro jutro. Sem mislila, da vam zgledam na spana. Mislim, zgledam zalimano, ampak hkrati ne zgledam tako noro za spana, tako ene prejšnje dni, ko sem vlogala. Ura bo 10, zdaj greva na zajtrk, ki je do 11. Teda se moram malo pohiteti. In pol greva verjetno na en izmed hribčkov gor, ker je pač Jurija 500 nadmorske višine. Pa uro do, mislim, od ure po pol do 2 ure je hoje, tako da verjetno ko me čakate. Ok, torej, zdaj sva v avtu in greva na pohod. Naredila sem si čop, pa sprednja imam zunaj, ampak imam malo predolge, pa moja lase, da bom si skozi popravljala. In greva zdaj gor. Upam, da ima dovolj hitro, ker je ob 5. Imava savno rezervirano, ampak pa če bi bilo po mojem na knap, bom jih poklicala, bila tako, ups, la prestavimo, ker pač itak imajo free dostop. Teda ja, zdaj bova tukaj krenila, fan se že sam preobleče. Jaz imam tole nalepkico. Boljše nek imam nalepko gor, ker drugače, če se hočem počohati, sem prek tega listka. Tako da ja, zjela sem si zdravim pijačo, sendvič, sončna očala. Tako, mislim, da greva tam gor, nekam. Sva se obula, nimamo pa neke ful gorske opreme. Ampak glej. Smisel malo lažje. Wow. Ful je lepo. Worth it. Pokurila sem pa že 150 kalorij v 15 minutah. Umiram. Prehodila sva 1 uro, 320 kalorij. Švica mi tako ful. Umiram. Ampak pač, glej to. How can you not? Moj čevli. Malo me naskrbi za pot dol, ampak upam, da je še kjera bolj položna. Ful lepo. Pogumno sva prispela do gor. Zgledam smatrano. Tole se mi bo odlepilo, da ga bom omenjala. Zdaj sem si dala pulover gor. Športni modrček sem si dala dol. Pa majco, da se posuši, ker je pač to je mokro. Majco imam še eno športnega, nisem zela še enega. Teda bom čakala, da se posuši. Teda zdaj sem spodaj basically naked. Zdaj, ko zakašla, me ful bolj tako boli tukaj noter, ker sem zadihana bila pa to. Teda naveci še me. Pol pa greva počasi nazaj. Spet sva pri Andrejevi klopci, ne vem, če sem prej omenila. Ampak zdaj sva že v bistvu skoraj konec. Ura je 20:04. Zdaj ima tu mama posedela, pa mama pa še 10 minut po mojem do dol. Pa 15 minut, 10 minut do planinke. Tako da po mojem bo nekaj pol ure prej tam. Vprašava, kak je za savno, se preoblečeva in je za savno. Gobova juha. Goveja juha. Jaz bom jokala.
Ligni s praženim krompirjem in pa pohan piščanec. Težko diham, zato ko sem se ful najedla. Lej to. Mene tako boli, nikoli še nisem jela tak. Herpes imam sicer že kar nekaj časa, ampak jih zdaj 2 leti nisem imela in pač nikoli še nisem jela tak fejst. Torej, dobro jutro. Ura je 9, oziroma bo 9. Ob 9 mama zajtrk v posteli. Da nama prinese za jest. Ne vem točno, kaj za jest. Kdaj točno bo prinesli, ne vem, prije 9.00 ali prije med 9 in pol 10. Ob 11 mama saže. So excited. Sem pa kar zaspana, zmatrana včeraj. Sicer sem mislila, da bo ful hujše. Sem mislila, da me bo tak ful vse bolelo. Ampak me ne. Me tako več malo boli hrbet, pa malo me noge bolijo. Nisem si še nič z lasami naredila, ker sem si jih včeraj spet prala. So v savni, danes imam pa ob 11 masažo. Teda bom videla, če mi bo kakva olja dali tu pri vratu, si mi po mojem še enkrat glavo prala, ker se vam pravim, da me zdaj, če se ful lasišče srbi. Tako da, ja, malo se mi zdi, ko imam tak raspy voice, oziroma tako, da bi mogla kašljati. Hrana je prišla. Tak noter je sem v bistvu pripeljala, tako da niso niti not hodili. Ampak ja. Sadje, I'm really happy about that. Tole me zelo veseli, roglički. In kruhec. Penica. Pomarančni sok. It's like they knew I love that. Te so mam bila včeraj kar dobre klobase. Tole mi je sihar dobro. Tole bombastično. Ti natoči malo? Prosim, ja. Okej. Boš z mojega piju, jaz nisem vedela, da je toliko. Meni je pomarančni sok ni tak. Zdaj kruhece malo bolj take, ko meni niso sicer všeč. Ampak poiščem takega malo bolj svetlega. Enega tega. Tako. Pa klobasice. Tako. Takole. Pa jabočna pita, to bom še imela. Bomo izvedeli, hrana, ljubezen po domače. Je prijel dovolj pisem. In pa še penina. Od masaže. Greva na okosila. Ful lep razgled. Sposodila sva si gorske kolesa. So imeli tudi električno, ampak sva rekla, da ne greva daleč, tako da sva zjela te. In so iz te strani je še lep razgled. Mislim, še lepše. Jaz sem včeraj za one tam ceste na tiste strani slikala in sva videla tako polovica, da zdaj se po mojem vidi največ. Zunaj sva na pikniku ob tem jezero, ki sem včeraj posnela, malo sedila na sončko, pogreva pa v savno. Vzela smo si štrukle z isto restauracije, pa bova pa še šla tja na kosilo. Danes pa sva sama v savni. Tam je Finska, tam je infrardeča. Ko zapuščava jezersko, zdaj sem še ostavila na tem izviru, kjer bo natočo tole njihovo mineralno vodo v en litrsko flašo in bo jo odnesla domov. Ful čudno mi lasi stojo. In ja, to je v bistvu potem to za tale vlog, a drugače pa adijo.